prihaja iz gostilne Repovš. Poleg mene stoji moja žena Sabina, moje ime pa je Grega. Danes vam bomo pokazali, kako se naredi goveja juha s fritati, ampak malo drugače. Jaz mislim, da je penina že samo po sebi perfektna, tako da res paše vsem stilom jedi. Ne? Sposobnost penine, da je na eni strani odrezava, da je res pokaže vino tako brez kosti, pa po drugi strani, da ima eno telo. Ne? To je ta povezava med kompleksnostjo pa direktnostjo. Kaj loči poprečno penino od odlične? Po moje predvsem znanje.